Tako pozdravljam gospod Klement. Morda bi vas prosil, da se našim gledalcem na kratko predstavite. Morda predstavite svoj program, ki ste ga imeli ob v Ignacijevem domu. Ja, no, ta program še imamo oziroma ga zaključujemo. Jutri bo zadnji dan. Se pa imenuje z Jezusom v puščavo in to so duhovne vaje s postenimi. V teh dneh poskušamo nekje oživiti predvsem to, začutiti, kako je imeti rad Boga, s tem, ko spoznavamo, kako čudovito nas je ustvaril, imeti rad sebe, ko se zavemo svojega telesa in imeti rad bližnjega, ker to skupaj v skupini premagujemo stiske in si potem tudi malo se podelimo med seboj. No, glavni namen je, da se razstrupimo svoje telesa, ki so glede na današnji sodobni način življenja predvsej zakisana, zastrupljena zaradi slabe prehrane in slabih navad, prav premalo rekreacije, gibanja in pa preveč hitenja, stresa in, kot sem že omenila, te malovredne hrane, ki jo zaužívamo. No, to poskušamo tudi tekom teh dni nekje kot nekakšno sajenje dobrih semen vzbuditi, da bi potem ljudje, ki končajo te duhovne vaje, s postenjem saj naredili nekaj korakov v smerih boljše kvaliteti in boljšemu počutju. Kako to, da ste se odločili za post? Tudi je verjetno tudi vprašanje, ki si je postavljali naši gledalci. Ja. Zato, ker to omogoča, da se človek bolj zave samega sebe, ker je takrat ne bo naredil in se zave tudi svoje odvisnosti od Boga, oziroma popolnoma se izloči njegove roke. Mi to delamo 10 dni, če bi to še nadaljevali dalj časa, bi umrla. Se pravi, dejansko nekako damo svoje življenje v Božje roke. In tukaj je res Gospod tisti, ki tudi vodi vse to, se drugače ne bi s tako lahkoto zmogla. Mi pa pač po svojih močeh se trudimo in damo ti svoj dane. In potem se dogaja res neverjetne stvari, že ozdravljenja, zdaj v teh 10 dneh, tako malo ozdravljenja opažamo, si jih podelimo. Pač tudi še kakšne večje stvari potem v življenju, po takih duhovnih vajah se spremenijo in človek na novo zastavi. Način postenja, ki ga mi prakticiramo, je s sadnimi in zelenjavnimi sokovi, ki jih sami pripravljamo iz biološko predelanega sadja in zelenjave. Delamo v skupinicah, tako je tudi možnost, da se ljudje povežejo med seboj, spoznajo način priprave teh sokov. In ker to zaužijemo v 20 minutah, dobimo res maksimalno dozo vitaminov, mineralov, vodninskih snovi, ki so v sadju in zelenjavi. In dejansko je to kot zdravilo, ki ga pijemo in nam pomaga, da se naše telo res maksimalno razstrupi in obnovi. Poleg tega se trudimo, da spijemo tudi veliko tekočine, imamo postni čaj, stične, ki nam pomaga premagovati razne težavice, ki nastopajo pri postenju. Pijemo pa tudi juho, ki se v bistvu vodo iz zelenjave, ki jo kuhamo na počasnem ognju, 2 urce. Vse to nam pomaga, vse to nam nadomešča trdo hrano. Poleg tega imamo rekreacijo še, zjutraj začnemo s telovadbo, 1 uro, ki je bolj meditativne narave, kot molitev, tudi kot to, da se zavemo svojega telesa in čudovito smo ustvarjeni. Začutimo vsak del svojega telesa in se mogoče odločimo, da bomo od zdaj naprej bolje skrbeli zanj. Tudi popoldne je predviden 2-urni sprehod. Gremo tukaj v bližino, na grad, na Golovec, v Ljubljanici. Ta dom, Ignacijev dom, ima res tako izvrstno lego, da 5 minut pa si v naravi. Tako da nam to omogoča malo druženja, pa
zavedanja Božjega stvarstva in tudi tega, ne, da smo povezani med seboj, z okoljem, ne, da se predihamo. No, glavni nosilc, ne, tega našega postenja je pa seveda duhovnost. Ne, vsak dan so maše, čudovite maše, z obhajilom pod obema podobama in petjem, sodelovanjem. Imamo zvečer tudi adoracije, zjutraj začnemo s hvalnicami. Potem so vsakodnevni nagovori v kontekstu duhovnih vaj za premišljevanje, da lahko vsak naredi še kakšen korak v tej smeri. Tako da tudi tukaj se zgodi marsikaj, ne, vidimo ljudi, ki se razjokajo, pustijo, ne, da se te rane odprejo, jih izročijo Jezusu, ne, in se potem odreša, ne, in podelijo s brati in sestrami. Tako da zares toplo priporočam vsakomu, ne, ker do zdaj, ne, smo končali četrti post in še nikoli ni bilo, da se ne bi ljudi res nagloboko dotaknili in da ne bi Bog s to odločitvijo za postenje res spremenil nekaj v njihovem življenju ali pa zelo velike. Jaz se vam zahvaljujem za to prepričevanje in življenje želim obil Božjega blagoslova. Vse dobro. Hvala. Lepo pozdravljam patra Vilija. Morda bi se našim gledalcem oddaje pod poti na kratko predstavili, čeprav vas večina naših gledalcev verjetno kar dobro pozna. No, lepo pozdravljam gledalce. Sem Vilija Novše, tukaj pri Svetem Jožefu že 10 let. Trenutno sem predstojnik še kakšno leto, drugače pa z veseljem delam tukaj v domu duhovnih vaj. Torej, programe, ki jih imam, so pa recimo, zdaj imamo duhovne vaje s postenjem, pa lepo se že končuje, jutri bo končano, potem imam svetopisenski vikend, postno pa adventno duhovno obnovo, duhovne vaje v vsakdanjem življenju imamo skrajšane oblike, recimo v adventu, 6 tednov, se dobimo vsako sredo, dobiš kratka navodila za en teden, potem se naslednji teden dobimo in se malo pomenimo, pa nova navodila tako do Božiča, pripravljamo Božič. So duhovne vaje vse dane življenje, da človek malo globlje osebno tudi doživlja vstopanje v Božje človečenje, tudi sebe potem znotraj tega odkrije najde. No, recimo, potem so pa postne, pa na enak način, je pa 7 tednov, je pa pred veliko nočjo, to je pa dejansko vstopanje, iskrenost, ljubezni, življenja, smisla in vsega tega, kar nam je Kristus dal. Ne? Brez njega ne bi videli, kdo je Bog, kakšen je, zakaj gre, nič. No, to bi bilo. Potem seveda imamo pa tudi, jaz sem zraven ali pa sem odgovoren za program duhovno spremljanje. Je prvi modul, se pravi enoletni program, kjer teoretično pa tudi praktično imamo, malo obdelamo osnove duhovnega spremljanja. Malo čist, kaj so temelji krščanski, to zato uporabimo Vladimira Solovjova, pa Špidlika, pa Rupnika. Potem imamo nekaj kratkega v zgodovini, potem je 10 srečanj samo teorija o duhovnem spremljanju, pa imamo še o razločevanju duhov. Letos bomo dali tudi še nekaj iz srečanj iz realitetne psihologije, da se človek lažje znajde v pogovoru, kako in kaj, ne, te stvari. Potem so pa vaje. No, to je recimo zanimiv program. Tako v lani nas je bilo 14, 12, lahko se človek opiše samo na določen predmet. To bi bilo. Drugačno se je pa tukaj 10 jezuitov. Pa je kar lepo nam zaenkrat, kar živi. V domu nas pa dela 5. V domu duhovnih vaj. Kako razlikovati duhove? Imate tudi seminar, kjer je prav namenjen moškim, pa morda kakšno besedo o tem. No, se res to sem pa pozabil. Tukaj imamo mi je najbolj pri srcu. Tukaj imamo odmiz za moške.
To je zdaj skupaj s patrom Damjanom Lističem, so pred nimi 3 leti to začeli sanjati, kako bi kaj zamožili lahko. Da bi se že skupaj dobili, da se malo pomenimo, da začutimo, da se damo, da poslušamo drug drugega, da odkrijemo, da smo ravno tako globoko občutljivi in tako naprej kot dame, ne? In da znamo tudi svoje čustva povedati. To je bil prvi namen. No? Zdaj iz tega so nastali kar 3 tematski vikendi, pa mislim, da jih bomo razvijali še. To je tako za možakarje, res fajn zadeva. Da drug drugemu bistven podarek je na podelitvi izkustva. Ne? Ne učimo nič, nikogar, nihče, nikogar, ne? Ampak delimo izkušnjo. To je tisto, kar nam možakarjem pomaga, da se tudi spremenimo. Prvo zaradi tega, smo si podelili med sabo izkušnjo. To je zanimivo. Spodbudno, no? Torej, to so 3 programi, ki so tudi čez leto. Iz tega pa potem, iz tega, recimo, da je šlo nek 140 možakarjev že skozi ta program. In jaz sem kar vesel in presenečen, da vedno znova, ko je program spisan, da možakarje pridejo. To je res prav vesel in čudež za mene. No. Iz tega je potem nastala skupina Mož svetega Jožefa, tukaj. Pred 2 leti že. Leta začnemo 3. To se pa mesečno dobivamo enkrat, 4. torek v mesecu, to pomeni, zdaj se dobimo ta torek, ki pride, in do 24. 15 do 7. najprej imamo kratko molitev v kapeli, skupaj eden od možakarjev pripravi, potem se razdelimo v male pogovorne skupine, se razdelimo izkušnjo, pač smo imeli tudi zdaj doma gradivo, ki smo ga prebrali v tem času med počincem. In potem bomo imeli sveto mašo, ker leto začnemo z mašo, možakarji izročijo sebe, družine, delo in tako naprej. In končamo tudi po koncu leta, se pravi junija, z mašo. Julija pa avgusta se pa ne dobimo, ker so počitnice, pa moramo že poskrbeti za družine, za vnuke in tako naprej. Nekateri se morajo pa še oženiti. Nas je približno 18. No, tega sem pa vesel. Pa tudi skupina Zeločene, srce, ali za razvezane v cerkvi, ne, SR, skupina razvezanih v cerkvi, SRC. Pač letos obhajamo 10. obletnico, zdaj luštno zbornik, in 5. oktobra dopoldne začnemo z kot en srečanje, simpozij, par predavanj, potem ali pa še Evharistijo, mašo, pa potem zabavni del, oziroma malo pregliska, tako 10 let. Je tudi kar lepo, no? Sem vesel. Kaj sem še omenil, imam se tudi seminar za ločevanje duhov. Aha. Ja, to je del, se pravi, imam seminar Kako slišati Boga. Ne? Naslov je Kako slišati Boga, to je vikend. No in tam se naučiš ene osnovne metode, kako vsak dan biti pozoren na Božji glas, ne, sredi dela, sredi skrbi, sredi počitka in tako naprej. In da potem to človek lahko malo prakticira doma, ne, v svojem življenju. Razločevanje duhov je pa bolj kompleksna stvar in se je uči iz celo življenje. Ignaci ima sicer pravila za to osnove, ne, ampak brez molitve enega osebnega stika z Bogom razločevanje duhov sploh ni mogoče, ne, zato pač se upravičujem. Sem se premrazil popoldne, smo šli iz prihoda. No, tako da se zdi, to razločevanje se človek najbolj uči, ko gre na duhovne vaje. Tam se začne dogajati, bereš Božjo besedo in pri tem seveda prihaja na dan tvoje življenje. Pa pa strahovi, žalosti, pa tudi prihaja na dan moji notranji konflikti, ošabnost, zamrljivost, pa te stvari, to v Božji besedi, ko stine na duhovnih vajah, to vse vam prihaja. Pa pa, ko človek prvič ali pa drugič, ne, zaradi strahu lahko scaraš in greš domov. Razločevanje pa njih to, ne, recimo, ko človek je žalosten, takrat ne smeš razmišljati, recimo, moraš Bogom pogovarjati o žalosti, pa mu povedati, da si žalosten, ne pa poslušati sabino svoje žalosti. In tako se potem človek uči, pri seminarju ga pa imamo, pa mi beremo vsa ta pravila, pa jih študiramo, pa se njih pogovarjamo, da saj malo teoretično razumeš, zakaj gre. To je pa seminarski in čega.
učenje razločevanja, to je pa celo življenje, to pa nisi nikdar ekspert, si vedno učenec. Jasno. Razločuješ pa glede na to, ne? Kaj je Kristus pravi, kdo je človek, človek je Božji sogovornik in sodelavec, zdaj pa razločevanje pa potem to, kaj, kaj, iz men, kaj meni krade, da nisem ne Božji sogovornik in ne sodelavec, razločujem glede na to. Pa. Vse tisto, kar me meče z tega, recimo strah, iz mene naredi čistega samogovorneža, kako bi rekel po slovensko, monologarja, ne, to ni lepa slovenščina. Da se jaz pogovarjam s svojimi strahovi, potem tisti strahovi postane resnica, zato sem se zgubil v njih. Če se pa jaz z Gospodom pogovarjam, potem pa občutek strahu sprejemam, osebine strahu, pa ne. In tako, rekel, ostanem sogovornik. In pored svojega življenja se pravi, ne dam meso strahu, ne dam besede in prostora žalosti. Zato, ker prepoznam in ne verjamem, sprejemam občutek, sem zanj hvaležen, ampak mi pomaga, da sem stiku z Bogom, recimo to so take osnove, no? Eno osnovno razločevanje. Pa to se policiji ščelo v življenju v resnici, ne tega. Tako, to je na kratko, naši gledalci si bodo sami izbrali, kaj jih bo zanimalo, kaj jih bo pritegnilo, kar bodo rabili. Jaz se vam iz srca zahvaljujem za tale kratek pogovor.